Letos pa majhen drugač delovišča. So še malo senc, na drug stran pa. Malo nenavaden način za odmaranje, a ne? Iz ove strane ga treba slikati, da se vidi. Evo, kopači grejo. Je pa na štartu pripravljen. Vrata praznega pogledat. No, plas, kakor se šika. Delovišče za preizkuse in izpite. Da se bo cel plas še malo prehodil, da bo še težji situacija. Največja nevarnost, da se sproži plas. Ti bom povedal opcije 0 do 25, 46 do 110, 46 do 90, 25 do 45. 25 do 45, tam bo tudi. Drugače pa zmeri na vanu. Klele gor kavita za dve zastavce. Tam sem bil, tam je bil zadnji krat viden. Aj kvita. Aj kvideš pa? Gor premacesno, no. Aj gor premacesno, ja, ja. Sta dve zastavce, tam so bil zadnji krat viden. Rob plaziša je klele gor. Tam le vidi ta eno zastavco, pa tam le ta druga. Pa tam eno vidim, ja. Jo, štart. Res ogromen plas, Madona. Imamo do tam le gor, k so ljudje. Direkt, aj, aj, ko je v nos dobo. Direkt. Je leto, le. 200 metrov preč od vodnika, super. Evo, da pa še ta zaštartal, le ga. Pok. Evo. Aj, duša ta druzga. Zdaj saj do druga. To ne je sprejeto dokončano. Iš, to so pa bodoči lavinci. Evo. Studijo sonderi in izmere mreže obodov. Ja, več načina, ne. Imaš ono klasično... Imamo ogromi. Lahko se vrsta sonderjo. Lahko se raztegnajo. Za roke stegnajo, pa so... Tek, da imajo. Na tak način, da za... Zastavce so pa čist ples krajno. Ja. Ej, pok. Zdaj ruknu, trenutko. Super.
Kje to je? Temu v temu. Aha. Pa zdaj počrtal. Ja. Zdaj bom pa tukaj v temu. Jaz ti bom pustil. Matjaž. To moja pot, trdo. Svinčki, zdaj bom še stavo. A videl? Ja, ja. Prav. Pa desen rob imaš kle gor za stavce. Tamle, ki sta dve za stavce gor. Evo ga, prvi ga najdu. Drugi ga najdu. Ja, kar skopil ven. Center vodenja, pa center vsega, kar se dogaja. Ni nujno, da je počel bližini, mora biti pa nekaj. Vmes bo Črnogorsko, ne dobi vmes, vsa. Ej, nam hvala lepa, nekaj naprej.